Goeie kak, zelfs wel. De guy die was, de lief je glitch. Is dat ook zo moeilijk voor hem? Nee, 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 to ne moraš teptat, ker to je... Ne, teptanje je samo še hujši problem, ne? Malo zagrenim, da je življenje. Nekaj sem opazil to, jaz srečaš, kaj ne vidiš? Ko si šel v eno smer, mečem debla, ko grem nazaj, pa sem videl, da... No, štop, to počnem. To se ne bi se pod kontrolo, ne bi, da se neče, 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 vplivati na javno mnenje. Ne? Tako ti je recimo bilo pred 20 leti normalno, da si vrgal sred neke peš cone čik dol, danes je to redko vidim. Tada mislim, da zdaj, danes to več ni ekonomsko spremljivo. Ja, sem rekel, sigurno dolgo ne bo stalo, ne? Ker je bo verjetno... Ja, padla, bo sleko prej, ne? Bo padla, ne? Ja. To je šit, zakaj rabim jaz nekaj boljšega za snemat. Ker čim so malo slabši svetlobni pogoji, mi ne ostri več, ne? In pol imam medlo sliko. Navadi tudi za namenom ulova, ne? Ja, to me zanim, ne? Dosti njihovega posla, pa tako so bili, naredijo, ne? Zdaj, pa še manj upam s tem, da je bilo nič, ne? Ja, to mislim, da je. A, da, to še je, da. Jaz da zmenim, da moram do mene, da je predavanje. Sve, da se nam ne toliko je zvrljati. To je problem, da mi na stri, moram si nabaviti nekaj, se iščem sponzorja, da mi kupi eni semi profesionalno kamero, rabim pod nujno. Imat, sem že pozabil, ne? Vem, da rabijo ful veliki prostor, ne? Zdaj pa treba, mislim, to je treba pa strokovnjake po
povprašati malo, ne? Da pogledajo kakva konfiguracija terena pohorskega, kako so kakšne. Ja. Samo po mojem bi... Kaj nateljeno, ne, ne? Ja. Ker Vog bo... Ja. Then it changes more and more. Ja. And then after a while it was taka ena kritična masa, ki bi šli, ki bi šla po pohorju. Ja, ja. Čekaj, sam da vidim, da tega posnamem, če ima od GG-a, kaj gor napisano. Pa en mali bager pa direktno po šumi. 4 ure je lahko bilo.